Ja, že sedaj torej prosimo za potrpežljivost, tako zdaj z manjšo obremenitvijo mostu kot s hitrostjo. In seveda z veseljem čakamo to obnovo in jaz verjamem, da bomo še to leto in pol nekako zdržali in se prilagodili, pa bili potrpežljivi. Potem bomo pa imeli most, ki bo verjetno spet držal vsaj 30 let, imel bo zraven kolesarski del, varno za pešce, torej varen bo, jaz mislim, da tudi lepši, ker je zdaj že kar dotrajen. Tako da to nam nekako daje tisto, da vseeno vidimo, čez leto in pol pa bo potem še lepše in boljše.